2 stroka česna, drobno sesekljamo. 500 g zelenih šparglov prelomimo, kjer sami počijo, nato jih narežemo. V široki ponvi segrejemo 2 žlici oljčnega olja, na njemu pa popražimo česen, da zadiši. Dodamo šparglje in jih pražimo 3 minute. Prilijemo deciliter belega vina, nato premešamo in kuhamo, da vino povre. Dodamo 400 g rikote in premešamo. V omako nastrgamo lupinico 1 limone in pol. Začinimo z 2 do 3 ščepci soli in dodamo še žlico limoninega soka. Poslan krop stresemo 400 g testenin v fuzili in izkuhamo po navodilih, nato pa prenesemo omako in premešamo. Dodamo še nekaj žlic vode od kuhanja testenin. Posodo odstavimo, nato pa v testenine vmešamo še 100 g nastrganega sira grana padano.